Добър ден! Ден. Живел. Председник Пахор прави да ви словенска войска на най-нижи равни способности. То же трети лето запорът. Такава си то стърга, да. Да. Новица е... Зато да вим да сва новица обделала. Hkrati poziva, ne, da je treba vojski zagotoviti več denarja, kaj ti le tako, ne, bomo ostali oziroma spet postali, ne, upoštevanje vreden faktor v zavezništvu severnoatlantskem. Bi ti vojski dal več denarja? Jaz bi dal vojski več denarja, ampak šel bi pa po nekem vrstnem redu, ne? To pa je? Definitivno ne bi bilo vojska na prvem mestu. Aha, se pravi, najprej sociala, tam? Dle, to že je res, ne? Mislim, da ne bi demagoško izpadla. To že je res, da je treba optimalizirati državo, ne? In da se posod, da se mnogo kje v imenu pač nekih vrednot ščiti napačne stvari. Ampak bolj nevarna je druga resnica, da se v imenu tega, da se preganja neko kvazi lenobo, ne, pravzaprav prerazporeja družbene vrednote na način, ki je že popolnoma nesprejemljiv. Ne. In stalno poudarjanje pač teh obrambnih vidikov je sicer v redu stvar, ne. S tem seveda nič ni narobe. Ne. Sam je treba pa neke kontekste narisati, pa pokazati na neko logiko, ki mora pa vendarle pa tudi vzdržati. Ne. A veš, ka kontekst, ki se meni prekaže pred očmi, ne, je to, da smo 10 let nazaj skicirali neko močno bataljonsko skupino, ne, za katero bi kupili dragocene finske oklepnike. Potem se je skazal, da je pri tem nakupu ulala nekih posrednikov, ne, potem se je skazal, da sicer kaznivo dejanje ni bilo storjeno, vsaj ne v Republiki Sloveniji, po nekih pravnomočnih odločbah. Storjeno je bilo kaznivo dejanje v Avstriji, ne, kot zdaj kaže, na Finskem tudi ne, ne, čeprav so tam neke provizije namenjali, ne, temu orožarskemu poslu. Ne, jaz razumem, ne, a veš, zakaj je javno mnenje kot tako skrajno zadržano pri orožarskih podjetniških podvigih. Ne? Zakaj? Zaradi tega, ker je med slovensko vojsko, ki verjetno oklepnik res rabi, in pa proračunom, ki bo to plačal, ali pa nami davkoplačevalci, še nekaj faktorjev, ki bodo pod tega dosti dobro živeli, ali pa imenitno živeli, ali pa strahovito dobro obogateli. Ne? In ajš, za podobno kot za verigo javnih naročil v zdravstvo, ne? Lej, jaz mislim, da so orožarske provizije višje, ne? Je pa res, da so provizije pri medicinskem materialu nekako bolj rutinirano speljane, ne? In seveda, ne? Na koncu je zaradi provizij v zdravstvu takisto na koncu manj javnega zdravja, ne? Tako kot je zaradi provizij pri orožarskih poslih na koncu manj varnosti. Ne? Ak, ne? A veš, dokler teh jamstev, a veš, da provizij na poti od proračunskega denarja do opremljenosti vojske, da teh provizij ne bo, in dokler ta jamstva niso jasna, jaz razumem zadržanost javnega mnenja, zakaj ne sprejemamo zaklamacijo pozivov, da je treba slovenski vojski zagotoviti več denarja. Ne? Moj odgovor je, dajmo najprej zagotoviti popolno transparentnost, ne? Potem se pa lahko pogovarjamo tudi o denarju. Meni se zdi zanimivo to, da predsednik države, ki ima v opisu svojih simbolnih del ogromno, ne? Da se v bistvu postavi predvsem za orožje, pa za vojaški proračun. Res, da je on po svoji funkciji vrhovni poveljnik. Ja. Temu ne moramo oporekati, to drži, ne.
Ampak cel kup priložnosti je zamudil, ko bi moral kaj povedati. Ne? In zdaj se bo sigurno kdo glasil, da je pa zamudil priložnost, da bi molčal. Ne? Zdaj, dobro. Veš, zdaj, če finančni minister govori, da je situacija tako kompleksna, da se ne moramo pogovarjati o dvigu pokojnin, tako kot se pogovarja v Nemčiji, ja. Glede na to, da celotna ekonomija pomalem raste. Če se pogovarjamo o tem, ne, da v bistvu vsi sektori v državi, javni sektori, še zmeraj ne vedo točno, ali bi še naprej zategovali pas, ali bi se pogovarjali o tem, da bi vsaj eno lukno spustili, ne, smo dobili ta teden, to je zdaj že drugo mešano sporočilo. Na dejeno so prišli strokovnjaki IMF-a in začeli govoriti, da je treba poiskati sistemske rezerve v šolstvu. Ne. Pa penzijsko reformo. Pa penzijska reforma. Ja. Zdaj pride predsednik pa reče, da rabimo še malo več orožja. Ne. Ja. Potem to pod črto potegneš in rečeš, kaj ne si pa o tem mislimo? Ne? Kaj ne si o tem mislimo? Kdo zdaj koga v čigavem interesu vleče za kaj, za všesa? Ne? Nekaj v teh enačbah nekaj ne špila. Ne. To zapravo, ta neoliberalni pogon gre kar naprej, a ne, sej, kot rečeno, svet nikoli ni črno-bel, to je že res. Ne. In jaz sem popolnoma prepričan, da so ostanki nekega inertnega socializma v slovenski državi, novi državi še relativno zelo močni, da obstajajo ljudje, ki se bodo presejali do penziona praktično zgolj za svojo iznajdljivostjo, lenobo in nedejavnost. Sem prepričan, da to obstaja. Ne. Ampak to ne bo plačala neka abstraktna socialna nadzemska kategorija, ampak jo plačali tisti ljudje, ki bodo toliko bolj delali, toliko bolj bili obremenjeni, toliko bolj davke plačevali, toliko manj se znajdli in tako naprej. Ne. Ampak to ne bi smelo zamegliti samega dejstva, da ne glede na to, da je treba dati prostor učinkovitosti, da je treba dati prostor boljši organiziranosti, vrčevanju in vsem tem zadevščinam. Hkrati ne bi smeli pa spregledati, da absolutno iz našega intelektualnega in pa državljanskega obzorja ne smemo spustiti vrednoto dejavnosti, ki je sama za sebe vrednota. Ne samo zato, da bo učinkovita zdaj ena na ena, pa od danes do jutra, ampak nekaj, kar razpostavljamo. Šolstvo pač to simbolizira. Potem recimo zdravstvo to simbolizira. Vsak evro, ki je danes vložen recimo v preventivo, bo jutri prihranil mogoče 10-100 evrov za to, ker ne bo potrebno kurativno, a veš, futrati tiste, ki prodajo drage aparate ali pa drage, ne vem, stente, ki so imeli neko polemiko okrog žilnih opornic, kadar te kap zadane, ne? Tako naprej. Skratka, te debate mi še vse nimamo in državi pravzaprav zaupanje ni dano, zdaj je večina ljudi nekako vedno skeptična in tako, kot si pravilno ugotovil. Če se pri orožju začne razmišljati o teh stvarih, se vedno spomnimo na neko aferaštvo ali pa na neke afere, tisto, kar smo zadnjič rekli, da je pramati vseh afer pravzaprav trgovine z orožjem. In vedno, kadar se omeni orožje in da rabimo orožje, se vedno pomisli na trgovino z orožje, se vedno pomisli na nerazčiščene epizode okrog ogromnih milijonov in milijonov in še enkrat milijonov takratnih nemških mark, danes bi rekli evrov, a ne, ki denarja, ki se je potem na koncu transformiral v neke politične zgodbe. Ne, in potem v te neke korupcijske zadeve in tako naprej. Ne. In predsednik države vedno molče in še vedno molči, potem pa pride in reče, zdaj pa rabimo malo več denarja za orožje. Ne. To je tako. Pa dobro, ampak zdaj, ne, to je storil v nekem spremenjenem mednarodnem kontekstu. Ne. Ta mednarodni kontekst se imenuje grožnja terorizma, ne, ki se ne tiče več samo ZDA, ne, se ne tiče več samo Francije, se tiče tudi Belgije. Ok, ne, smo imeli v prejšnjem desetletju tudi London, smo imeli Španijo. Ne, in ne, kot smo videli včeraj v nekem videu, ki je zakrožil na YouTube-u, ne, tudi Ljubljana in Maribor nista varna, se je pa izkazal danes, ne, da je ta video, ki je sprva pripisan nekim tujim skrajnežem, v resnici rezultat naporov 28-letnega Mariborčana, ne, ki se je hotel malo pohecati na račun ogroženosti Republike Slovenije, pa se je to pohecal na način, da ga je policija nemudoma tudi odkrila. Ne. Eno malo kaznivo dejanje, sum kaznivega dejanja ima na grbi zdaj.
Rekel si policija, ne? To, da bi v vseh teh zadevščinah eventualno policija rabila boljšo opremo in boljše resurse, to je nekako na dlani. Ne? Ampak vojska, ne vem, no. Mislim, na vsak način ja, samo naj delimo vsi skupaj isto vsodo. Ne? Čist preprosto. Ne? Debata o NATO. Ne? NATO je zdaj tista inštanca, ki tudi pritiska, moleduje, ne, na Slovenijo, da je treba večje finančne vire dati za vojsko. Slovenski veleposlanik pri NATO Kacin, ne, se s tem oglaša. V delu sem videl, se tudi diplomatom, ne, kariernim diplomatom, zdi primerno, da piše o tem, kako je treba za vojsko dati več denarja. Ne? Znam tako, veš, kot da se postavlja neka taka precej ofenzivna formacija s pritiskom na to, da se ta odstotek denarja za vojsko poviša. Ne? Po drugi strani, ne, pa, ker se mene tiče, ne, teh zagotovil, da bo transparentnost višja, boljša ali pa vsaj minimalna, ne, teh zagotovil pa nimam. Ne? In pri debati o tem, ne, da je treba vojski nameniti več denarja, ne, je zlasti ta del, drugi del, ne, pogrešam. Ne? Sem, veš, odkar pomnim, ne, je razprava o denarju za obrambo povezana z dejstvom, da sistem financiranja obrambe ni bil ni zagotavljal tudi transparentnosti nakupov. Ne govorim samo o slovenskih podvigih, ne, pač pa tudi o tem, kako je to izgledalo v SFRJ-ju. Jaz čisto razumem, da pač, da gre, če gre zdaj, kot si rekel, za neko diplomatsko ofenzivo, ali ljudje pač upravljajo svoj posel. Ne? To je čisto v redu. Ne? Oziroma, zopr to ni mogoče oporekati. Ne? Ljudje, ki so v določenih službah za to, da skrbijo, da se sliši neka določena želja, nek določen vidik, to pač počnejo in zdaj, če so tam sposobni ljudje, kot Jelko Kacin je, ne? Potem se to toliko bolj razločno sliši. Pač, ne? Poanta je pa pač ta, da je ta država natančno takšna, kakršna je in je prav, da se tudi sliši, kakšne so prioritete in kje v teh prioritetah pač stoji obrambni proračun. Jaz mislim, da obrambni proračun, ki upošteva pač neko strategijo dolgoročne obrambe Slovenije, nanašajoč se seveda na NATO pakt, mora biti, ne? Ampak kaj boš pa branil, če bodo med tem vsi shirani in pomrli, ker ne bodo imeli za zdravje? Ne? Veš, kje jaz ratam tako, mislim, kje se primem za denarnico? Ne? Ko se na obrambnem ministrstvu, ne, pri ministrici Katič, kako se piše, ne, morajo zglasiti ljudje, ki se ukvarjajo z energetiko, da bi se, ne, pri obrambni ministrici pogovarjali o tem, kakšna bo od zdaj naprej energetska politika. Ne? To je bilo par mesecev nazaj, skrajno čudaški sestank, ne, državni sekretar Dragonja je moral priti tja, pa še ne par ljudi. Od kje domislica? Možda to pod, ne, vidikom terorizma, ne? Nič ni bilo pod vidikom terorizma, šlo je za to, da je obrambna ministrica iz Šaleške doline in v Šaleški dolini smo uspešno izvedli najbolj dragoceno energetsko investicijo v državi in jo pač kot prebivalko Šaleške doline zanima, kaj bo slovensko energetiko. Nima pa to nikakršne zveze, ponavljam, nikakršne zveze z našimi obrambnimi napori. Ne? Až in dokler teh regionalnih lobističnih apetitov ne ločimo od državniške funkcije, ki jo nekdo opravlja, ne, do tiste točke sem jaz skrajno skeptičen do vseh finančnih manevrov povezanih z tudi konc koncev obrambnimi strukturami. Ne, ne zaupam. Ne zaupam, zaradi tega, ker ni nobenega racionalnega razloga, da bi se v prostorih obrambnega ministrstva razpravljalo o slovenski energetiki. Pa se je. Ne? Pa se je. In to je
tisti del sistema nacionalnega gospodarstva, ki se je šel neko zelo tvegano investicijo, ki je povsem sodeč nasedla. Ne? Misliš, da je šlo za koruptivno, mislim, za način obravnavanja, ki meji na zlorabo položaja? Meji. Ne bom trdil, da gre za zlorabo položaja. Meji pa ne. Potni list bi pa jaz tle lekazal, ker smo na meji. To je tist, odkar pomnim, odkar delamo ali pa smo delali svojo lastno državo, so zmeraj bile v ozračju ideje oziroma informacije, da provizije ob prodajah orožja letijo na vse konce. Da praktično sky is the limit. Ja. Že takrat s tistimi Omanovimi plinskimi maskami, če se spomniš. Ja, ne? Ki so nasedle v Luki Koper, ja. Tako, ne? In ja. Potem z nekimi brzostrelkami, ki so se zatikale, ker nikoli niso bile tam nekimi, ne vem, korejskimi, ali kaj že bilo, se ne vem, Šurci o tem pisal, ne? In veš, to pa je nekaj, kar mene zmeraj znova, če hočeš na nek način, uzneje voli, da ne rečem zaboli, ne? Da ne glede na to, kakšno strukturo oblasti na novo izvolimo, se zmeraj pojavijo stare tendence. Vedno nekdo poskuša nategen državo. Ne? Vedno poskuša neko korupcijo izpeljati in vedno smo v nekem izrednem stanju, v katerem je treba najprej to rešiti, potem se bomo pa s tem ukvarjali. Ne? Potem gre to v nek sodni sistem. Sodišča verjamem, da zelo korektno in pošteno poskušajo zadostiti sodni oziroma zakonski normi, ne? Ampak ker je pa pač, ker je pa sistem pravic postavljen zelo, zelo rigorozno, ne? Pač traja. In ljudje že v zakupu vzamejo to, da se bodo pač valjali v nekih sodnih postopkih, pa da bo na koncu storjenih toliko in toliko napak in da jim bo ratal, ne? Ali pa so pripravljeni tvegati, ne? Verjetno na to ne račune, ampak so pripravljeni tvegati, zato so dobički taki strašni, toliko veliki, ne? In potem je pa še najbolj perverzno to, da tisti, ki so storilci, na koncu pravijo, da ne zaupajo sodnemu sistemu. Ne? Tisti, ki ga izigrajo, pravijo, da ne zaupajo sodnemu sistemu. Ne? In to me res čudi, da imamo tako politično kulturo in tako družbeno kulturo. V četrt stoletja praktično nismo izšli iz kozanostrične logike. Kakšne? Kozanostra. To se pravi urejene države, ki pa nima nobene veze s pravno državo. Ja. Ampak je pa urejena. Zakaj? Zato, ker lobiji funkcionirajo in se cel svet se je spremenilo, lobiji pa ostajajo. Ne? Bak pust to, ker je to naša stvar. Ja. Ja. Ja, to je pač naša stvar. Naša Koza stvar. Nostra. In, a veš, to me pa res, ker tudi, ker pišem neke stvari, ker študiram za nazaj, ne? Kako se Slovenija, ne samo v četrt stoletja, ampak v stotih letih, v svojem jedrnem problemu popolnoma nič ni spremenila, pa v mestu se svetovi zamenjali. Vmes smo dobili internetno dobo, vmes smo dobili, ja, sploh ne moram povedati, kaj vse se je spremenilo, ampak prvi ta človek, bazični problem. Ne? Prvi človek je preplaval Atlantik. Ja. No, ne še čist. Ja, dobro. Zdaj bo, ne? Ja. Dobro, ampak, lej, kaj to moš strelo mislil? Lej, on prav, da bo, ne? Ok, ja. Dobro, preskočimo. Že druga tema. Ampak Slovenija v svojem nekem jedru in v nekem svojem bistvu se ne more in se ne more odločiti, da bi bila recimo temu dobra poštena država. Ne more se odločiti. In to vsa leta se ne more odločiti. Vedno izgovarja visoke besede in vedno dela nizka dejanja. Vedno zna povedati prave stvari in vedno te prave stvari postanejo v bistvu samo fasadni nosilec za neprave stvari. V čem je to prekletstvo? Ne? V čem? Ne? Dobar, imaš države, ki so nastale iz nekih, ne vem, če vzamemo zdaj, veš, ne vem, Francija, Nemčija, konc koncev Amerika, so vendarle imaš neko sinusno krivuljo. Ne? Mm-hmm. Pa nas je pa konstantno ta... Veš, mislim, smo dežela pesnikov pa država Martinov Krpanov. Ne? Veš, sej... Ja, pesnikov rekel, je bolj malo še ostal, ne? Dežela pesnikov, lej, mislim, visoke besede, ne, na ravni države, pa, veš, imamo v arhetipu, ne, legitimnost čvercanja, ne, zaradi tega, ker izigrati državo, ne, je pravzaprav najvišja vrlina, ne. Se to je do neke mere legalno, ne, to se pravi, ti si popolnoma upravičen iskati najboljši način, kako boš recimo davčno ali kakorkoli že prišel skozi. Optimiziral. Optimiziral. Ja. Ampak moraš ostati v okvirih,
v nekih zakonskih okvirih pri tej stvari. Ne. In seveda, ta zgodba, ne, ki so državo na nek način razmontirali oziroma jo sploh niso namontirali, so noter ugrajevali hroščev zakonodajo. Ne. Je v bistvu sam podaljševala tisto stvar, če si hotel preživeti, si moral delati dejanja, ki jih danes lahko razumeš kot mejna. Ne. Ja. Ampak če si hotel preživeti, si to moral delati. Ne. Ampak le kaj je Martin Krpan? Ne. Martin Krpan je zaradi zaslug za narod, ne, ker si brdal so sne v glavo, ja. Ne, dobiš z dekretom ministra amnestijo za šverc. Ja. To, kar dokazuje. In angleška sov, ne. Ja. Angleška sov, ne. Potem, kakor sem se jaz stroko pogovarjal, ne, angleška sov je sestavina za smodnik, ne, se pravi, aha. Ja, soliter, ne, sestavina za smodnik. To ni tako kot popar ali pa nageljnove žbice za čimba, ne, ampak uh-huh. Sestavina za purfel, ne. Uh-huh. Ne, pač, ja, ker si rešil cesarstvo pred Turkom, ne. Ja, tist sem bral, ja. Ampak takrat je bilo še veš, takrat so bili, ne vem, za čas, kaj že, Ban Jelačič, pa tudi Slovenci, so bili v bistvu udarna pesta Avstro-Ugarska. Oni so v bistvu branili Avstrijo pred... Vojna krajina. Tako, ne. Ampak ja. Ne sam pred Turki, tudi kasneje so branili pred Prusijo, ne. Se pravi, pred tem, da bi mi postali bolj razsvetljena država, a veš, to je že druga zgodba sicer, ne, ampak Slovenija je na nek čuden način vedno ostala nek vmes med velikimi zgodbami in med nekim junaštvom, ki bi ga mogla sama zase pokazati in neko domačijskost. Vse to je ravno tisti problem, veš, to je tisto, kar mi do zdaj nismo razčistili. In to se simbolno tudi vojske tiče v tem, kar so zdaj govorila. Ne. A veš, ko sem bral zdaj te dni, ko je Tine Hribar v 57. številki pisal, veš, o tem sporu oziroma pogovoru med Pirjevcem pa med Kocbekom. Ne. Uh-huh. A veš, v tem, kako lahko za nekim velikim dejanjem odločnih in velikih mož lahko narediš velike stvari. Zdaj vprašanje, ali se je to dejansko v NOB za OF zgodilo. Ne? Ali se je v bistvu za močjo, ki jo je takrat pokazala Osvobodilna fronta, zgodila velika stvar, ki je peljala za slovensko zadevo v zadevi slovenska suverenost naprej ali ne. Pirjo zelo dobro povezal in Kocbek je rekel, da je komunistična partija to izdala, kar je seveda res. Ne? Ampak Pirjo si pa potem rekel, koliko je bila pa potem OF sama na sebi vredna, to je vse res, ampak koliko je bila pa OF sama po sebi, potem uredna, če je njena največja skupina že v osnovi ni bila zavezana slovenski suverenostni stvari, ampak je imela neko transsubjektno ali pa transoporišče v ideji, ki je v bistvu sploh ni bila nacionalna, ampak je v bistvu sam nacionalnega kona vzela zato, da ga je zajahala, da je lahko prišla do oblasti in da se je na koncu izkazala, da je pač ena grupa drugo grupo potolkla. In potem pridemo seveda zdaj v leto, in to je dilema druge svetovne vojne. Se pravi, država in pa plemenite stvari naših ljudi so bile zlorabljene za popolnoma nekaj drugega. Ne? In zdaj pa pridemo v leto 91, ne? In se to natanko isto ponovi. In ravno orožje je tisto križišče, kjer se na koncu konca ugotovi, da po četrt stoletja, letos smo mi četrt stoletja, ne? 25. obletnica. Ne? Po 25 letih mi na koncu konca ugotavljamo samo to, da je jasno to, da nič ni jasno, da so delitve še hujše, kot so bile, da so perspektive padle, da se je umešal še neoliberalizem, ki v bistvu narekuje pogoje in zmanjšuje našo suverenost in da smo dobili v bistvu desnico prepakirano iz levice z enakim opisom del, samo drugega konja se je pač to zlo poiskalo, zaradi tega, ker je pač kominternovski, da prostite gospod crkno. Ne. Skratka, mi danes nima in vse, kar pa rabimo, je pa suverenega človeka, suverenega politika in suvereno državo, ki spoštuje zakon. In kako da nismo uspeli vzgojiti sebe in seveda rodov Slovencev v najbolj preprostem spoštovanju zakona in pa dane besede. Simple kot pasul, ne. To se pravi, na tem nismo delali popolnoma nič, ne, ali pa zelo malo, ne. In to ni družbenega segmenta, ali pa so zelo redki družbeni segmenti, ki so v bistvu neko elementarno zavezanost
k besedi, k zakonu, k temu, da kaj je prav, pa kaj je narobe, ki bi to spoštovali in to celo spodbujali ali pa celo prenašali v vzgojne mehanizme. Ne? Mislim, to je nekaj nevrjetnega. In se mi zdi, da pri tem vse izvira in tudi to, ne, da imamo zdaj predsednika države, ne, ki je v bistvu sam en velik simbol narcisistične kulture, ne, to ne pomaga stvari, ampak kvečem poslabšuje položaj. Ne? Ampak to si pa prešpariva za naslednjič. Si bova sam rečemo to, ne, da kakor se zdi ta tema, ki so jo danes debatirali dolgočasno, kar tudi je, ampak vendarle, ne, to, da je predsednik države o tem spregovoril, je pa nabito z simbolnimi pomeni in pa z razlago za nastalo stanje.